zdi se mi pozitivno, da se družimo, ker so pač javni dogodki ali pa dogodki izmenjave mnen od COVID-a naprej, jih je veliko manj. Zdi se mi tudi pozitivno, da debatiramo o stvareh, o izzivih, o izkušnjah, ki jih imamo, zelo različne v arhitekturi, pa pač sem v resnici to, da se družimo, no? Da pač arhitekti srečamo druge arhitekte v nekih takih mogoče malo bolj neobveznih situacijah, kjer lahko potem dobimo tudi neke nove ideje ali pa neko spodbudo za to, da ustrajamo še naprej. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se arhitekti med sabo pogovarjamo, da se nismo na nek način konkurenti med sabo, zato ker smo v isti branži, ampak da se pogovarjamo. In zdi se mi to zelo pomembno, da tako kot so recimo investitorji različni in imajo različne želje, smo tudi projektanti različni in tukaj je zelo pomembno, da se investitorji res najdejo arhitekta, ki je njemu pisal na kožo, ker je potem tudi komunikacija lažja in tudi končni rezultat je ponavadi boljši zaradi tega. Menim, da so izzivi sodobne arhitekture res veliki in da nas bo moralo v prihodnje mogoče bolj zanimati to, kako inovativna, kako pametna, kako skromna, kako trajnostna je naša arhitektura in šele na koncu tudi, kakšna je njena estetska vloga. Mislim, da je pomembno to, da svoje potrebe po vedno večjem, več, boljšem, hitrejšem nadomestimo z res temeljnim razmislekom, kaj je pomembno, ko želimo imeti varen dom in ko želimo imeti streho nad glavo. Sora v bistvu pa njen sodelovanje z arhitekti, to je nekaj ključnega, no, za našo prihodnost. Mi moramo vedeti, kako oni razmišljajo, kakšni so trendi, kaj so njihova pričakovanja. Na drugi strani pa jih moramo tudi izobraževati, kaj je pa stanje tehnike, kaj se da, kje so meje, kje so omejitve. In pol moramo en drugega nekako pahniti kdaj čez mejo, da se kdo kaj od koga nauči, da prestopimo kakšen korak in naredimo stopnico višji. In imamo vsi v bistvu nekaj od tega. Zato je bil ta dogodek za M-Soro, za nas, toliko velikega pomena. No? Veliko nam pomeni, da se jih je toliko udeležil in da gradimo to skupno skupaj z njimi.